Preprečevanje in ustavljanje medvrstniškega nasilja. Sodelovanje staršev je ključno. V primeru zaznanega medvrstniškega nasilja morajo takoj ustaviti medvrstniško nasilje in poskrbeti za vse vpletene otroke, tiste, ki so nasilje doživeli, tiste, ki so ga povzročali in tudi tiste, ki so nasilje opazovali. Narediti načrt za zaščito otroka, ki je žrtev nasilja. Narediti načrt za delo z otrokom, za obravnavo otroka, ki je povzročal oziroma povzroča nasilje in mu postaviti jasne meje in pričakovanja za spremembo nasilnega vedenja. Če je potrebno, se morajo pogovoriti o dogodku oziroma dogajanju tudi z otroki, ki so bili posredno udeleženi v situaciji nasilja, so opazili nasilje, so slišali za nasilje, so zaznali nasilje na spletu. Se bo potrebno povezati z drugimi organizacijami s ciljem zagotavljanja zaščite in ustrezne pomoči za vpletene otroke. Redno spremljati učinke ukrepov. V procesu reševanja problema sodelovati s starši in dati povratne informacije o ukrepih in njihovih učinkih.